O, dva mikrofona, Matej, bravo. Ok, tukaj se začenja zdaj ta posnetek, noben ne ve tega o dveh majkih. Ne, se sem vedel, sem preverjam, če si... ok. Dobar večer, danes stand-upa pogovarjava z Rokom Škrlepom, živjo? Živjo. Da mi pove tvoja zgodba stand-uparska. Na hitro oriši tvojo stand-upersko pot. Ok, začel si v bistvu iz improvizacije. Začel sem z improvizacijo se ukvarjati že leta 2011, medtem, ko sem pol v bistvu videl, v Kranju smo imeli odprte mikrofone in 2013 decembra sem šel prvič na odprti mikrofon, tako da je v bistvu glih 6 let od tega. In pol je bilo tako, da sem v bistvu vsake 2 meseca hodil na odprti mikrofon, zmeri z novimi 5 minutami in naenkrat po ene 10 nastopih me kličejo tudi na druge nastope v Ljubljano, kliče me težke, bi prišel 10, ko pridem in potem se tako postopoma v bistvu sem začel dobivati nastope. No, sem pa več, ali imam skor cel let, prvo let, kar sem nastopal samo v Kranju. Tako da na začetku, ko sem začel 10, sploh še ni bilo, pol pa počasi je začela, no, tako da... Pa zmerno v materiale, ali ko? Za vsak nastop? Ja, prvih teh nekih 10 open micov, ko sem šel, sem rekel, ne smeš imeti nikoli istega materiala. Zdaj, to je 50 minut pol? Ja, sam je bilo pa zelo, mislim, tako precej slabih 50 minut, no, ampak ja, sem imel že na začetku pol kar velik materiala. Stari, veš, kako slep nastop snes danes je. No, ampak ti si imel fantastičnega. Da mi povej, če bi svetoval mladen komikam, se zdaj začne ukvarjati stand-upom. Nov material ali vsakič star material mal pilt? Ja, eno brez drugega ne gre. Najprej je treba nov material in mladim komikom bi mogoče svetoval, da ne obupajo prehitro nad novim materialom. Če prvič ne gre skozi, mogoče si pogledajte posnetke, kje ni šlo skozi. Včasih je kriva samo pauza, včasih je kriva mimika. Dostkrat je ideja dobra, ampak fora še ni izpiljena. Tako da jaz mogoče ne naredim recimo toliko materiala, kakor ga recimo sproducira Jan Krojcer naprimer, ampak ga pa res nekater ga res pilem, dokler mi ne gre na živce, pa pa počas razmišljam o menjavi. No. V menu si posnetek, kako se pa snemaš? Jah, zdaj v bistvu, ko nastopam Ostinom, Nastin vsako predstavo snema. Okay. Drugač pa na odprtih mikrofonih je ta v bistvu sreča, da zmeri dobimo posnetke, tukaj dobimo od Sare ali pa od Monike, v Kranju smo imeli pa tudi neke snemavce takrat, ko smo začeli in smo dobivali posnetke, tako da to je kar dobra stvar. No. Cool. Ful folka se ima težavo gledati, tudi izkušeni komiki. Ja. Težko je, definitivno je težko, sam sebi greš na živce in tudi mora se kar prisiliti po moje, no to, kaj en ta san doma 6, ko jo 8 gledaš, ko ti ajde, ne bo, ki lih Božič. Ja. No, tukaj je bolj pogosto Božič, ker zdaj ne nastopaš sam na 2 meseca, ne? Ja, zdaj definitivno imam več nastopov, tudi sploh december, zdaj je kar nor. Plus da je eno tako obdobje, ker lih s Tinom nastopam in začel sem s to svojo predstavo Svetovne fore in zdaj v bistvu obe te turneji se nekako križata, tako da imam v bistvu decembra kar večere v bistvu že zasedene praktično vse, tako da zelo dobro, ampak malo se mi pa tudi pozna, malo sem zaspan pa tak, ampak bomo pol počivali, ne. Točno tako. A s pred petim elementom že nastopil v kakvi zaključeni celoti? Ja, pred petim elementom sem nastopil v bistvu še eno leto prej sem s Tinom nastopil v rock'n'roll turnej, ki je v bistvu konceptualno precej podobna, kot peti element, tudi nastopil je bilo približen tako, tako da je približen nekako tako zgledal, da bi pa sam nastopil, pa v bistvu ne. Sem je tako, sem pa kekje tako po 30-40 minut, recimo, da sem sam naredil, ampak to je bilo bolj tako v kakšnem baru, ker smo imeli tako nizek budžet, da so se lahko sam mene prvošali, pa mogoče, ne vem, enega openerja. Tako da, ja, v takih, recimo, ne vem, nizko budžetnih nastopih sem pa jaz delal daljše predstave. Ne. Sam si se izred tega nabral kilometrino? To pa definitivno. V bistvu imam še vedno to težavo, da res težko rečem ne, še zdaj kljub tem, da imam res predsedaj z nastopom, ampak zmeri probam speljati vse, kar se da.
tudi doskrat sem šel na nastope, ki mi je bilo pol žal, ampak še pomislim zdaj za nazaj, je bilo to dobro, da sem dal tudi tiste nastope skosno. A je kilometrina nujna za to, da rataš dober komik? To se mi zdi, ja, definitivno, definitivno. Eni so tako, a mogoče jaz nisem zato, ker grejo prvič na odr, pa ne dobijo odziva. Ja, mogoče nisi zato, mogoče je pa, si pa sam slab, ker boš prvič. Noben komik ni bil v prvo dober, no, tako da, pa tudi mogoče pri sebi vidim, da recimo zdaj decembra, ki jih imam res več, malo sem zmatran, sem sem pa tudi malo bolj v formi, ker res terer skozi drmaš, no, tako da. To je kar hard, ne, kar ja, hard. Ja. A si se kaj pol, ne vem, rekel si, da lani, da si Žastinom nastopil in letos spet, ja. Za to solo predstavo, a si se obrnil kaj na komik, po nasvete? Jah, kaj pa vem, v bistvu Dino mi je najbolj pomagal. Dino Kapetanovič, Dino, car. Ja, Dino car. Dino, z Dino dan sva šla v bistvu skozi, Dino je tudi del te predstave na začetku, naredi 15 minut. Tako da z Dino tam sva šla malo skozi material. Z Bohnam, Rokom Bohincem se je tudi enkrat dobo mi malo pomagal. Tako, ampak načeloma je pa v bistvu so tudi te moje zgodbe, ki so že napisane, ne, ki v bistvu jaz sem najbolj zabavne izvlečke iz vseh potovanj dal na kup. Nisem mi bilo treba ničesar izmisliti, ampak sem sam mogel razmisliti, kako te zgodbe povedati tako, da še zmeri deluje v neki stand-upovski formi, se pravi, da še zmeri so panči na dost pogosto posejani. Zdaj tukaj res pri te predstavi, kakšno malenko sem mogoče malo dodal, ampak nisem se pa zmislil res kaj dost. No. Material več kot očitno znaš pisati, ne? In tukaj sem mislil, če si jih vprašal za te tehnična odzadja, ne? A veš, kako si zrihtati plakate? Oh, ja, Ketazgar, reklamo, page. Ja, v bistvu, malo, ja, s Tino se itak na turnejah se veliko pogovarjamo o kakšnih takih stvarih, ampak ja, je v bistvu iz tega vidika organizacijskega je bilo tudi zame velik izziv, ker nisem imel toliko izkušen. Sicer sem stand-upe tako organiziral, tako po kakšnih, ne vem, barih, lokalih, enkrat na mesec v Kranju. Sem, ampak je še zmeraj, ti moraš se pravi se z vsakim placom posebej zmeniti, moraš se zmeniti, kako bo z vstopnino, s kartami. Točno to plakate, mogel si se slikati, mogel si skozi se dogovarjati za dizajn. Velike enih stvari, z vsakim se moraš za tehnične zadeve zmen, da bo luč, da boš imel projekcijo, da bo neka mešalka, ki boš lahko ukulele oddal. Veliko stvari, ki je tako, zdaj res opažam, tako recimo, ko se s Tinom furamo, res je najlažje sam tja pridati pa tistih svojih 15 minut na res, se nič ne sekirati. Ampak Tin tukaj recimo naredi toliko veliko, ne vem, za karte, za to, za vse, za prej pride luč, rihtamo, mikrofon, rihtamo. Nikoli mi ni bilo jasno, zakaj moramo kar 2 ure pred nastopom biti. Ampak zdaj pa vidim, ka 2 ure pred nastopom pridem, pa mi glik za glik znese. Toliko je stvari prej za zrihtati in je tudi iz tega kar izziv bil zame. No. A bi si dal sebi pred pol leta kak na svet zdaj? A veš tako, kar se te organizacije tiče? Ja, ja. Kaj pa vem, mogoče, da zmeri preveri 2-krat uro, kdaj da še ven. 2-krat sem že zasral. V Kopru, tako, na vse plakate pa sem napisal. Pa kako ti je ratal, stari? Ne vem, na vse plakate sem napisal tako, ob 8-ih, sam pa vidim, ja, ta event je ob 7-ih. Oh, fuck. Ampak smo bolj predstavili na 8 zaradi tega, ker je boljš imeti ob 8-ih, pa da folk pride ob 7-ih, pa počaka malo, kukor pa obratno. Bilo, ful je bilo takih scen, na vse plakate sem napisal, ne vem, 5. januar 2019 in sem sam tako, a se ti heca, 100 plakatov sem sam stran fuknul, tako, vrgu stran. Ja, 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 mislim, lahko tudi koneš, da ni problem. A bo šla ta bip čez? Kva? Čekovnem, boš ta narib? Ne, valjda, da ne. Daj, please, aloh. Ne, zakaj? Se nismo otroci, stari. Fuknul, zdaj, a. Kurba. Daj, pisk, aj lahko sam prodajmo pisk? Ne. Ok, pa pa. Lahko papir pijeva. Živeli. Živeli, čin. Moje brez alkoholno. Moje ni. Po Sloveniji praviš, da dosti potuješ. Kako zapolneš ta cajt v avto, stari? Dobro vprašanje, ja. V enih ljudih vem več, po moje, kot njihove žene. Ampak tako, dostkrat ljudje tudi mislijo, da zdaj pa v avto je pa zmeri žurka, zabavni komiki smo pa tisti ta hecni. Se zgodi tudi, da se peljemo kdaj pa iz tišino v avtu.
razenunost, sad moramo se ustavimo, ja, okej. Okay. A bobo sandvič, a majo veganskega, ja. Ne, demo raj na Petroli. Ja, ne po imenih, ampak recimo, da so neki vegani tudi med njimi. Ne, Petrol sem mislil pa to, veš. Ja, ne, ne, se to drugi, ne vem, ko se Adži pa, a ja, ja, ja. Mol pa. No, ja, v glavnem ni skozi zabavno, ne, biti komik. Ja, ni, ne. Veš, glede na to, da je to namenjen komikom, ne, mislim, ali pa tistem, ki bi želeli postati komiki, zdaj se pač spravljaš na to pot predstave ja, ja. In ta material si ti testiral, recimo tudi danes, zelo uspešno, čestitke. Hvala. Ampak kuk zoprno ti je stokrat ponavljati en in ist material. Seveda tle upam, da še imamo 100 ponovitev. Ja, jaz mislim, da ne bom imel 100 ponovitev, ki je to predstava prav posebej narejena za to obdobje pred potovanjem, tudi s posebnim namenom, da zbiram denar za potovanje. Tako da imam planiranih samo 9 predstav, tako da mislim, da se ne bom materijala naveličal. Pojka pa pridem nazaj, bo pa mogoče kakšna predstava iz vseh teh anekdot, ki so se zgodile na tem tripu. No, tako da... Nov material, nova predstava, ne? Ja, ja, ja. Stari, ta bila huda, za 10 minut si, mislim, do vsakega meseca narediš 10 minut, imaš celo predstavo. Pa je dost, ja. Sej, mogoče... Tudi potovanja so mi fine zato, ker ti dajo nek material. Dajo ti tudi predvsem čas za razmislek, zdaj, ker si... Nekje hodeš, pa pač hodeš cel dan, razmišljaš v glavi, o, pa tudi ko lahko sebe malo raziskuješ, tudi jaz nisem ta človek, ki razmišljam non-stop o nekih zabavnih stvari, ampak lahko tudi tako v nekih malo bolj globokih pa v sebi, pa tako naprej. No. Ej, med debato si večkrat povedal, da si že dost potvoril, torej bi se lahko rekli, da si nekak izkušen popotnik že, ne? Ja, popotnik nikoli ne more biti zelo izkušen. Ne zelo, ampak tako, nekaj že imaš za sabo ja, kilometrov, ja, ne? Ja, nekaj pa imam, ja. A si pogledal, če obstaja po teh državah, kjer boš potoval, komedija, da bi lahko nastopil stand-up? Nisem pogledal, ampak mogoče tudi zato ne, ker jaz se na potovanjih precej rad izogibam mest velikih, no. A. Sicer v tujini malo sem gledal, ker sem bil v Kazahstanu, sem razmišljal, da bi v ruščini nastopil, pa ker sem bil v Ameriki, zdaj sem nastopil v Detroitu, porazen, mogoče imam celo posnetek, če ga imam, ga boš zdaj tle spodi dal. Zmenjeno, dobite spodi link YouTube, če ne obstaja, je bi ga noče pokazati, ker je bilo tako dobro. Ja, bilo je obupno. ampak, ja. Visok prak samo kritike. Ne, se štekam, stari, se štekam. Ne, težko je, za nekoga, opa, ja. Za nekoga, ki pride v tujo državo, drug humor, drug jezik, zafrknenje. V glavnem, ja. Ne vem, zdaj, a bom mogoče pa, če bo pa se priložnost pojavila, bom pa po mojo izkoristil, no. A imaš kaj materiale pripravljenega v angleščin, kakor zdaj veš, da ti dela, ki si ga probaš v Detroitu, ali? Ja, imam ga, je pa tako, da kamarkoli greš, recimo, jaz mislim, da bi mogel celotnega spremeniti, če bi zdaj nek v enem Iranu nastopil, ker je tako, ej, napiš raj 10 minut o iranski kulturi, pa povej nekaj po iransko, pa tako prilagodi se njim, da bo, bo bolj sprejet, se mi zdi, no. Mislim, da se to ni zgledal intervju z Eubanksom, ne? Z Nathan Eubanksom so se glih to menila, ker on je v Gruziji delal stand-up sceno. Aha. Delajo klube, delajo open mic-e. Okay. In kako v bistvu ne spreminjati materijala, až ki je tudi dol v Emiratih je nastopil, pa tako nekaj tazga, no? Mora biti za pogled, no se verjam, da imaš danes dela pustno. Ne, ampak ja, bom pogledal. In kaj je rekel, da ne spreminjati? Mislim, da je rekel, da ne spreminjati, pa sva se pogovarjali v Ameriki, je tudi bilo tako, a tam v Bible Belt lahko nastopaš, ki je tam pač, in je rekel, ja, jaz se tam izhajam in znam njihov govorico, ne? Aha. Ajš, I know the language, ne? Aha. Tako da, ok, no, sorry, greva ampak nazaj tep, no? Mogoče ne spreminjati, sam fino je pa, da malo veš o kraju ali pa tako, Ja, dobro, samo ne moreš ti dol razlagati neke veš, muslimanske džoke čez katolik, ne? Ne, pa še ne, ne, da se, mogoče so se narobe razumeli. Ne, ne, že, ampak lokalne specialitete, Coca-Cola pa zmir Coca-Cola, jebe. Ja, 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 no, ampak ja, tako mogoče hočem povedati, sam ne, da zdaj še zmeri moraš vedno, ko si v stand-upu, izhajati iz sebe, to se mi zdi ključno. Ampak ne zdaj tako, da se njihov mindset vključeš, ampak da še zmeri uporabiš svoj mindset, ampak kako mogoče ti vidiš njih ali pa kako mogoče ti vidiš njihove probleme ali pa kako se tebi zdi, da oni odreagirajo, pa zakaj je to tebi čuden. Na ta način, da se prilagodiš, prav. Ja, sorry, dobro, ja. Ja, ne, tako sem mislil, no, ampak ja. Ok, glede na to, da si zdaj praviš 6 let glih decembra v komediji. Ja. Zelo blizu bom obletnici.
Se pravi, tvoji plani za naprej so zdaj ta potovanja, mora biti iz tega šov. Ja. Ko pa na dolgi rok, kje se vidiš, ko boš 20 let v komediji? Se pravi, pri svojih 23 letih. Ja, okay, ne, ne, okay. Kje se vidiš čez 20 let, recimo? težko reči, jaz sem zelo človek, ki nima planov, ki v bistvu res ne delam niti planov, tako dobesedno za jutri jih ne delam. Tudi tako, če bi mu šel čist sam na pot, pa če bi bilo tako, bi bilo verjeten, drug teden grem. Ne bi se zdaj že odločil pol leta prej, čeprav je včasih to treba. Ampak ne vem, ko bom prišel nazaj, bom... Sem kar prepričan, da mi bo komedija še vedno toliko všeč, da jo bom delal, ker se zdaj res čutim, da je to moje poslanstvo. Ampak na kjerikoli točki, čez 5 let, čez 3 leta me lahko prime, da se ne čutim več. Ne vem, mogoče bom pol pisec, mogoče bom igralec, mogoče bom pesnik, mogoče bom snemal posnetke. Ne vem, rad puščam svoje poti odprte. Zdaj nisem ta človek, ki bi si tako naredil neke stopničke in bi jim samo sledil, ampak sem bolj človek, ki je zdaj tukaj in sproti malo... Raziskuje poti. Raziskuje poti. Hvala, ja, dober si to povedal. Ne, vse si ti pokazal že. Aha, okej. Okay. Dobest. Komedija te zdaj parjela, a te že kdaj prej v življenju kje tok parjela? Ali improvizacija, ali glasba, ali karkoli drugega? Težko reči, to je res zdaj ratov, res moj način življenja, tudi neka odvisnost mogoče, no. Res pa vidiš, ko si na odru, ko si pogosto na odru, to se dostikrat komikom januarja dogaja, ko decembra šopamo, pa januarja zatiše in je tako, ko ena ta kriza, ki ne dobiš, in je, nikoli me ni še nič tako držali, recimo sicer sem res, sem star 24 let, no, ampak res me komedija drži. Zdaj, ko sem pa omenil improvizacijo, je pa res, da improvizacijo še vedno mogoče celo bolj uživam na odru, ko improviziram. Ker pri stand-upu imam že to neko samo zaupanje in samo zavest, da vem, da bo šlo v redu. Ali pa tudi, če ne bo šlo v redu, sem tako, ok, ni mogoče samo moja krivda ali pa tako. Imam nek ta confidence že med tem, ko pri improvizaciji ni... je stvar, ne sem, da ni vse odvisen od tebe, ampak je tako, tudi ti nimaš, res moraš biti 100%, ni tako, da imam tle nekaj zadi, pa bom povedal, ampak se konstantno spreminja vse. Tako da to mi je mogoče malo bolj še adrenalin čutim, no, pri improvizaciji in me mogoče celo majčkem bolj še uživam na odru, ko improviziram. A si kdaj razmišljal, da bi združil te dve disciplini? Ja, zdaj bo mešanica impra in stand-upa v 20. decembra. Ja, bomo malo združili. Ja, sej mogoče, kaj je res združitev? Mogoče crowdworking, ki je neka... Setlist. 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 A ne poznaš tega? Jaz sem zelo neizobražen, kar se drugaš tega tiče. Setlist je tako, da ali publika meče natr v klobuk in pa ti priješ na odr in dobiš temo. Aha. Ali pa ti pač drugi pripravijo teme in sam vržeš temo gor na platno in zdaj naredi joke. Uh-huh. Stari to, Britanci so delali ful dobre, kakor je še pršel tale Robin Williams, ne? Aha. Pa tako, taki stari, taki, tako, hard. Ok, pustimo, celega fuka jih je bilo. V glavnem setlist je v bistvu to, ker improvizacija pa stand-up, ker moraš stand-up oddelati, ampak improviziraš. Ja. In z vsemi veščinami, ki jih imaš. Ja, to bi lahko težki to rekli, če bi bil zad. Mogoče, če bi naredil. Jaz iskreno mislim, da recimo za eno tako stvar, da bi rabil še zelo, zelo veliko vaje, ampak bi se lotil zaradi ziva, no. Ampak recimo nikoli nisem še tega... zares počel in bi bil, kakor smo prej rekli, vsako stvar, ki se na začetku lotaš, si za nič, ne. Tako da bi bil za nič. Ampak spet je to en tak žanr, ker če bi ga začeli razvijati, bi pa čez par let bilo že zelo dobro. No. Ja, ja. Mislim. Odkje pa tvoje glasbene zgodbe, ker na nastopih upravljaš tudi ukulele si prej izdal? Ja, v bistvu moja glasbena, jaz sem drugač glasbeni debil, tako kar se tiče genov in tako naprej. Ker
recimo, v osnovni šoli sva imela sam jaz pa en kmet iz Žabance sva imela v glasbo, vsi ostali sva imeli v zu. Sam mi dva tako res sem bil nobenega posluha. No, pa v srednji šoli, pa konc osnovne sem v en zborček hodil, no, in tam imeli so nizke standarde in so me sprejeli. In tam sem se tako mečka naučil in pa sem razmišljal pismo, jaz bi pa začel kitaro igrati. In sem kupil kitaro, ni šlo in sestra se nauči v enem mesecu praktično kitaro. Sestra dvojčica špila po enem mesecu, tako da me je pa ona naučila. The best. Na kitaro, ki sem jo kupil, ja, tako da... Sestro dvojčico, si ti kdaj probil na stand-up spelati? Ne, meni se zdi, da ni za to. Si nista tako podobno? Ne, pa. Ne, nisva... Hvala Bogu. Ja. Izmeri, kaj kdo reče, da si nisva podobna, rečem, da bom vzel to kot kompliment. Ne, da ful je carica, sam, mogoče ni toliko za naodar, ona ima pa recimo bolj to glasbeno žilico, pedagoško žilico, tako Mars, veliko enih drugih žilic, no, ki jih jaz nimam. Cool. O tem potovanju se bova še pol pogovarjala, zdaj gra pa še malo na stand-up. Ena stvar, ki se je prej omenil, da je treba joke ne stran takoj vršiti. Kuk cajta masiraš joke, kukor misliš, da ne dela, dokler ga ne vržeš stran? Jaz bi rekel ene petkrat, ka petkrat gre, ali pa petkrat, kdaj je pa došt enkrat, če so res dobri pogoji, da recimo pred polno desetko nastopaš. Pa da se ljudi že režijo na dune joke, kukor veš, da delajo. In poj mogoče, da si res tako ok, zdaj sem ga pa povedal, tako, ko sem ga hotel, pa če tišina, pa ga vrš stran. Ampak drugače, od trikrat do petkrat, ko fali, rečem ok, mogoče, ali ga je treba konkretno spremeniti, ali pa ga stran vrš. Doskrat ga daš pa tako nekam, pa ga malo pozabeš, ka neko torbo v sobi, ja veš. Ali pa kune na teru peder, to vaški, ja, iz Hrvaške, da je to. To, ja, to. Ne, ampak, veš, kaj je tle eno vprašanje, sem zanič dubil, ne, ker veliki komiko je to rekli že od neke podobne cifre, ampak, ko si open micer, je pet na stopu, ful. Ja. Ampak, na srečo se mi zdi, da v Sloveniji, da je v bistvu open micerjem, da nismo toliko sploh na švoh, no. Se je pet nastopov mogoče velik, ampak se mi zdi, imamo desetko, ok, v Kranju se je zdaj naredila malo pauza, ampak v Mariboru se fura. Trije placi so v Mariboru. Trije placi, pisarna, imamo KGB pa tale, Sačmo. Ne Sačmo, un klub, no, ko je mariborski, un diskač, kao, Štuk. Štuk, ja. A imajo open mic-e tudi v Štuk? Ja, Seba špital organizira. Okej. Ja, Seba. Ja, v glavnem Maribor je močen, Ljubljana je močna. Zdaj v Kopru se delajo open mic-e. Koper je v Izoli. V Izoli se tudi delajo? Ja, dol to dela v Kišodeji jih. Tako no, da se. Zdaj, je pa tako. Mislim, ko greš na open mic, je fino, da si pripravljen, da je tako, da izkoristiš open mic, razumeš, da je tako, da ne gre samo za to, da je kilometrina, ampak se moraš tudi nekako pripraviti na nastop, to se mi zdi dosti pomembno. Pa tudi se mi zdi, recimo, takoj, ko narediš res nekih dobrih 10 minut, da te komiki hitro pogruntajo, ali on pa naredi dobrih 10 minut in te vzamejo sabo za openerja tudi na kakšen plačen nastop, ne. Tako da se to boš pa ti verjeten vedel, tudi se tudi zdaj dobivaš neki že plačanih nastopov. Ja, zelo redko. Ampak se... Težki. Ja, nikoli se mogoče ne obračati sam na njega, ampak dela ne, se... Valjda, pa se ne gre za cash tuk, ne? Ne, se ne gre, ampak itak ne gre se za cash, ampak poj tako, ti je pa neka ta potrditev, ko dobiš tudi, ne, če dobiš 30 evrov, ti je tako, okej. Okay. Hodo. Nekdo ceni moje delo. Jaz, ko sem dobil prvih 30 evrov, mi je bilo noro. In sem bil tako, yes. Tako da ja, ti je neka taka potrditev, da lahko delaš stvar, ko imaš rad, pa še nekaj dobiš. Točno tako. Ne, sam tok, zdaj dela za više honorarje, ne ga klica za 30 evrov, sam tok. Ja, razen če... No. V glavnem, pustimo zdaj to. Pustimo to. Loto si se tudi organizacije Open Mic-u, kaj je bila tvoja motivacija za tem? Ja, Open Mic imajo v Kranju že dolgo tradicijo, mogoče je bila tudi motivacija to, da če ne bilo teh Open Mic-u, da jaz verjetno ne bi bil nikoli v stand-upu.
In mi smo delali še malo drugačen koncept, ne samo, da smo vabili stand-up komike, ampak tudi različne ljudi, ki so delali na humorističnem področju. Imeli smo, imeli smo glasbeno komedijo, imeli smo, Lucija je bila s svojim ventriloquizmom, bili so, en je bral poezijo, tako različne stvari, ki so komične. In mogoče mi je toliko nal res, da se neka ta scena, hotel sem narediti dobre pogoje za nastopati. Ne vem, če mi je v celoti uspelo, ampak na konc zadnje, recimo 2-3 nastope, so se prijavili ljudje, ki prej še niso bili v komediji, in nekateri zdaj se ukvarjajo s komedijo. Recimo, ne vem, zdaj, Rebeka Selan je prvič nastopala, recimo, na novih forah, kaj pa vem, ne, dva predzadnje recimo nove fore, ki so bile, pa zdaj že sem pa kaj nastopa po open micih in pa tako nekaj. Ne, Rebeka je ful napreduje, drugače. Ja, tako da recimo zaradi takih stvari bilo je, prišlo je na zadnjih dveh nastopih je prišlo 5 novih ljudi recimo in to mi je tist, komiki morajo prihajati, meni se zdi, da je nujno, da se sprobajo čim več ljudi, ker več ljudi, ki bo tudi bolj se bo ta neki zbor naredil, da se bo vse skupaj dvignilo malo na višjo raven. No. Isto kot pri športu, večji kot imaš bazen, iz katerega izbiraš, lepše cvetlice lahko ven zrastejo. Hvala ti za Zlato polje. Takrat sem imel priložnost nastopati s Perico Jerkovičem, ki je bil tudi urvača roba za popizdit. Ne? In zgatijemo na open micih, stari. In nas, kakor smo testirali slabe joke. In je bilo super. Ja, no, evo, to je tudi ena zgodba, ki ti pa res da tako neko zadoščenje, ker drugače pa tako, meni se ni, itak finančno se ti stvar ne splača, veliko je spet truda, mogoče mi dajo spet tam neko organizacijsko, no, tako je res tako, spet plakate tiskati, spet nosati, če se v kranu ne luči, pa težke kovinske une reflektorje, pa stojala, pa tam neke filce lima, da bojo čim boljši pogoji, tako, ful mi šlo enega časa, ful v bistvu zaslužil sem mogoče 20 evrov na en tak nastop, kar je za to delal, v bistvu pač tako sem zračunal, da kakor da bi dobil neka 2 evra na uro plačen varianta. Ampak te izkušnje ti bojo koristile zdaj pri predstavi. Ja, definitivno so mi tudi tako pri oblikovanju, pri vsem tem. No in prideva do Hrastnika. Ko hodiča si ti delal v Hrastniki? To je pa zelo zanimiva zgodba. Ni bil samo enkrat v Hrastniki, ampak dobro, ve, kjera zgodba je to. Ja, ve, kjera zgodba. To je bizarna zgodba, v bistvu. Prvi v bistvu nastop, tako, ko sem ga organiziral, je bil v Hrastniku. Kar je bizarno. Zakaj bi jaz organiziral v Hrastniku? Zgodba je bila, da enkrat en gospod mi nekaj pisal, ej, bi mi dva skup organizirala v Hrastniku. Se bi jaz, ja, dejva organizirati in kao, gremo v ta veliko dvorano, to je zihar, ne? Če organizirate eno stvar prvič, ne je to ta veliko dvorano, to je mogoče moj nasvet. In pa je res rihtava, spet je neki plakat, izrihto sem Tina pa Tanjo Kocman, ki sta tako prišla sta tako po prijateljsko neki, sem rekel, lej, da dobimo od kart, ampak če pa nao, pa dam vsakmu 100, recimo, ne, a vam je cool. Ti nadela več za ta dnar. Ne, tudi, tudi ne bi šel, tudi ko je poj, pač videla sta, da sem se trudil, pa je tako, podprla bi to tvojo sceno. Kolikor bi jaz prišel, pač tako, če res vidim, da moj prijatelj se res trudi za neko stvar, a bi mogoče tukaj hočem sfurati, da se bo dogajalo, bi prišel, pridem, ni panike. Ker to je pač cena itak pri komikih ni fiks, mislim tako, ne sme biti nikoli fiksna, ampak res videti, ok, tako, kdaj gre za koncept podpren to idejo, ne. In one dva sta bila podpren to idejo in jaz sem bil na koncu je mi po moje s kartam lih dvorana pokrila, za oba honorarja sem bil pa jaz v minusu, no, tako je bilo. Bilo je tako nekih, kva je sem, nekih 50 ljudi v dvorani. Kar je kar hard, ne? Ja, sam jaz sem dal vse plakate, vsak je dobil neko, po pošti sem pošiljal unko. Unga tipa, ki je pa kao, da vas skup organizirala, on je pa tako, se mi ni javil en mesec pred nastopom, pa se pač ga ni bilo.
In pa sem bil v bistvu sam, sem se kar mogel z vlakom, sem šel, sploh nisem imel izpita še z vlakom, sem šel v Hrastnik, pa tam limo plakate po Hrastniku, bilo je kar bizarno, no. Ampak ja, tudi izkušnja, tudi izkušnja. Naučil si se pri moci, je, da? Ja, tudi izkušnja. Ja, zdaj boš to znanje lahko uspešno uporabil. Ja. A greš na hiter na tvoje svetovne fore? Pejva, pejva. Na hiter imaš v planu zdaj to, jemo si že nastop v Kranju. Ne, v Kamniku pa v Kopru. Pa v Kopru, ja. Ja. V Kranju še ne, to tretje mesto na K, ne? Ja. Pa v Konicah boš? Ne, ne bom, ne Ko bom. Ko po Krškem? Cud ne, v bistvu, bom v Sevnici. Ne, na K zdaj, sam tukaj. A ja, na K, na, bom... Kobarit. Kobarit bi lahko bil, ali pa Kropa. Ne, toliko šla bom in pa še ne gre. Ja, Kamnik pa Koper. Ful je bilo hodo. Sploh za Kamnik sem bil živčen, ker je tako prvič bilo, tudi nismo imela pred premiere, pogoji niso bili idealni, bil je en šotor ob drsališču, ampak oni so hoteli ta datum, pa sem pač sprejel. In je bilo ok, ni bilo sicer toliko ljudi, ampak je bilo vsem, sem videl, aha, iz te predstave nekaj bo, no pa včer sem bil pa v Kopru in je prišlo čez 100 ljudi v CMK, ki so itak legende, top prostor za nastopat in Je bilo noro, res prav tako, redko sem res zadovoljen s svojim nastopom, pa mogoče se, ok, tudi zdaj bi marsikero stvar spremenil, ampak s predstavo kot celoto sem pa zadovoljen. Nisem pričakoval tega odziva, bomo videli recimo tudi za jutri sem, ne, v soboto sem v Radovljici, tam so mečkan težji pogoji ponavadno, ampak bomo videli, kako bo šlo tako tam skos, ampak zaenkrat v bistvu gre res nad pričakovanji in folk dober sprejema idejo, se pravi, aha, jaz v bistvu zbiram denar za potovanje, govorim o potovanjih, vse zgodbe so resnične, ful tudi ljudje dobro v bistvu spremljajo, da vsem, ki govorim, so tako bizarne zgodbe, da tudi če povem na začetku, da vse to res so vsi tako, ja, ja, ok, na konc grem pa v bistvu imam prezentacijo in je še video vsebino, ko vse to potrdi in je ful, ja, mind blown, ja, tako da, ja, sem kar vesel, pa res sem v bistvu kar tako, Prva v bistvu taka predstava in sem res kar ponosen, no. Ker je drugačne, ker itak, ne vem, ker nastopam s Tino, se te pride gledat več ljudi, pogoji so boljši, vse je super. Ampak prijo gledat Tina, ne? Ja, ampak ja, verjetno noben ne pride res zaradi tebe ali pa zelo malo, no. Tle pa res vidiš, folk je zaradi mene prišel in to je res ena stvar, ki ti mogoče kot stand-uperju pomeni največ, no. Se pravi. Čak, Tin je s Kubalom na stopu, ne? Ja. Se pravi, v bistvu je Tin tvoj Kubal. Čez par let ga bo nekaj dobil, ker nekaj. Zdaj, že ne. Zadaš 7 jezikov, veš, iz kolikih jezikov lahko on lahko kopira. Dost nore ideje ima, da ne kopira. Ej, a v Mariboru boš delo pazi to v KGB. Evo, dober. Nismo še konc s temi krajina. Ja. Ja, v Mariboru KGB. A boš delo kje druge, ker KGB te že v bistvu premehen plec je top shit, net hard, pizda. Ja, ne, KGB je v bistvu idealen. Pa tudi zame, ki v Mariboru me toliko še ne poznajo, sicer sem imel v KGB že ne 2-3 nastope, ampak nisem pa zdaj... domače ime. Ja, nisem pa domače ime, ki tam recimo, tož pride, pa je... Stari, un tabor nas proda dvorane. Ja, bolano, pride, pa kdorkoli v bistvu, od Štajerca, v Ipša, Tanja, karkoli, dobro, se to so tudi bolj odmevna imena, ampak vsem. Jaz pa nisem v bistvu toliko še domač na Štajerskem, zato mi KGB v bistvu je idealen. Tudi, če bo v teoriji prišlo 30 ljudi, bomo imeli ful dober večer. Pa mislim, da jih bo več. Bom šel tudi k Davidu na radio, da malo naredim reklamo. To, goriške. Ja. Pa zdajle tudi v sredo nastopam v KGB, tako da bom si še tam naredil reklamo, tako da... Super stari. Tako da, ja, mal se načrtno, tako... A imaš ti kak page za to tvoje turnejo? Kak Facebook page, kak www page? Nimam spletne strani, ker nisem šel pa delati ja, za... Ja, za 9 nastopo štekam. Imaš ja, kaj Facebook? Imam na Facebooku, posod pišejo datumi, tudi na mojem Instagramu profilu so napisani vsi datumi. Bomo dali te linke od spod pod ja. Video, tako da... Ja. Pa jaz se potrudim, stari, gre ta video hit ven.
ne? Hudo. Lahko tudi sliko sam zdaj napopaš. Pak, evo, zdaj si lahko stavite pa vidite vse datume. Ne, bomo raj od spodi, da ne fok gleda stari. A veš, komu? Kuk te hoče za je? Ja, ne, fora, tudi mi hočeš dati deliti z editingom, ne? In, a veš, noben, dej v tem pauze, njih zanima, ko hočeš ti povedati. In zdaj, ko vidim, da si ful zgovoren, aha, 35 minut imava že notar, tako okay. Da pol urne intervjuje zdaj kao delam. Stari, mi je bilo še čakali, a imaš še kaj zapovedati o svetovnih forah? Da prite, res prite, res pač tako... Dej to narediti bolj energično, neko gostilno, dej prite, stari. Prite. Ne, res bo dobro. Pač, resnične zgodbe so kar je redkost v stand-upu, tudi tako malo je tako pomešano glasbeno, vizualno, tako da zaenkrat so res sami dobri odzivi, tako da tudi ni preveč drago, no. tako da ja, vabljeni, hudobo. Pa ni še na kuponko ti. Kaj? Nisi še na kuponko tu. Hecam se, stari, da vidite ponovito. Potrite človeka, da bo šel po svetu in prinesel nove zgodbe. Rok Škr, lep, najlepša hvala, ful na svetu si dal. Veselim se, da se vidimo po potovanju in boš povedal, kako je bilo. Zmenim, hvala, Matej. Hvala ti.